Nastavke za brušenje s peno ponujam v 3 različnih trdotah, in sicer trda črne barve, srednje trda siva in pa mehka bele barve. Pri bolj odprtih in za grobo obdelavo uporabljamo trše pene, pri bolj zaprtih površinah in za bolj fino obdelavo pa lahko srednje trdo ali pa mehko peno. Se pravi, predvsem če imamo močno ukrivljene površine, uporabljamo mehko peno, da se nam tam lepše prilagaja površini in nam ne odpira površine. Brusne papirje imam v valoviti obliki ali pa kot brusne krogce. Kaj je razlika? Razlika je v tem, da če želimo obdelati nekje neki rob izdelka, moramo nujno vzeti brusni papir okrogle oblike, ki se povsem natančno prilega po obodu nastavka. Če bi imel brusni papir večji premer, kot je premer nastavka, potem se nam ob strani papir viha, se delajo gube in ne moremo pobrusiti vogala. Prav nasprotno, če imamo brusni papir z valovitim robom, potem lahko brusimo zakrivljene vogale ali pa recimo, ko obdelujemo grobo površino in delamo zgolj z robom brusnega diska, nam brusni disk ne zareže v površino. Kot vidite, brusni papir z valovitim robom ne bo naredil ostrega vogala, ostre zareze v izdelek, ampak takšno ukrivljeno vdolbino. Prej, če za primerjavo dam gor okrogli brusni papir. Je ta naredil ostro zarezo. In sploh, če imate bolj zaprte površine, si tega ne želite, zaradi tega se uporabljajo valoviti brusni krogci. Zmeraj pa se morate krožno pomikati po površini, zato da ne naredite neke vdolbine na določenem delu. Zdaj, če bi cel čas držali na tem mestu, potem bi se potapljali in morate enostavno krožiti, da v bistvu delate vedno zvezno površino, lepo ukrivljeno. Če želite kje kateri konec bolj močno obdelati, da imate neko zarezo pa imate finejši brusni papir in bi kljub temu, brez da preidete nazaj na bolj grobega, želeli kaj obdelati, v bistvu bolj pritisnete z vogalom brusnega diska in boste lažje odnesli tisto prasko. Če želite obdelovati kakšne bolj ukrivljene površine, je primerna mehka, nastavek z mehko peno. Vidite, da se nastavek lepo oblikuje po površini in ne bo tako močno spreminjal same oblike površine kot pa trši nastavek. Če imate kje močno zaprte površine, morate pa vseeno uporabljati tiste napihljive nastavke, kjer je sa. Enako kot pri tršem nastavku, tudi pri tem mehkejšem, če želite kje popraviti kakšno zarezo, izbrisati kakšno zarezo, ga enostavno nekoliko bolj pritisnite na vogal, pa boste bolj učinkovito odstranili. Srednje trdo peno oziroma mehkejšo peno in valovit brusni disk uporabljamo predvsem v konkavnih površinah, še posebej, če so bolj zaprte. Recimo v tem primeru potrebujemo srednje trdo peno in valoviti disk, da lahko obdelamo ta konkavni del sklede, brez da bomo zarezali v površino.
Jaz za brušenje s temi nastavki s peno uporabljam makit in kotni vrtalnik, ni pa to nujno potrebno. Začel sem s klasičnim baterijskim vrtalnikom. Razlika med tem 90-stopinjskim makitinim vrtalnikom in klasičnim baterijskim je predvsem v načinu držanja stroja. V tem primeru je najboljše, če imate nekje pritrjenega na mizo in z obema rokama držite baterijski vrtalnik. Nastavka ne premočno pritiskati ob površino, da ne boste povzročali pregrevanja tako nastavka kot površine, ki jo brusite. Ko želite sneti brusni papir, primite spodnji del nastavka in potegnite brusni papir vstran. Povsem po naključju, pravzaprav zaradi obrabe enega izmed nastavkov, sem prišel na idejo, da lahko v bistvu te brusne nastavke posamezni trdoti prilagodim svojim željam, če imam kakšen specifičen problem, in sicer lahko pobrusite zunanji obod nastavka. Naprej nastavek si lahko z preoblikovanjem zunanjega oboda prilagodite specifičnim zahtevam. Če vam je recimo premehek nastavek premehak, srednje trdi pa pretrd, lahko srednje trdega nekoliko obdelate po obodu in ga boste s tem zmehčali.